Današnjo novinarsko konferenco smo v Slovenski demokratski mladini sklicali z namenom, da poudarimo zapuščino, ki jo je prejela 11. vlada Republike Slovenije od predhodne vlade pod vodstvom Janeza Janše. Torej, sprejet paket reform za uravnoteženje javnih financ, dosežen širokim socialnim dialogom oziroma podporo in pa tudi velikim soglasjem v državnem zboru. Poudariti želimo tudi, da je nujno nadaljevanje, izvajanje protikriznih ukrepov in ukrepov za zagon gospodarstva in spodbujanje podjetništva. Ob tem pa tudi ohranjanja oziroma konstantnega izboljševanja pogojev za izobraževanje, zaposlovanje in aktivacijo mladih. Ob tej priložnosti bomo tudi argumentirali naše zaskrbljujoče razmišljanje o trenutnem nekajtedenskem neukrepanju oziroma stagnaciji ali celo poslabšanju stanja ob bledem delovanju vlade Republike Slovenije pod vodstvom gospe Alenke Bratušek. V enoletnem vladnem mandatu je ta vlada sprejela paket reform, s katerimi je Slovenija deloma zajezila prekomerno zadolževanje in trošenje. S pokojninsko reformo smo dosegli bolj pravično porazdelitev bremen znotraj generacij, medtem ko je reforma trga dela izjemno pomembna tudi za mlade, saj omogoča več zaposlitev za nedoločen čas, pa tudi večjo prehodnost, fleksibilnost in pa zmožnost prilagajanja potrebam trga. Omeniti velja tudi zakona o slabi banki in državnem holdingu, za katera upamo, da bosta implementirana po prvotnem planu in da bosta dejansko dosegla cilje, zaradi katerih sta bila nenazadnje tudi ustanovljena. Torej, da bosta prispevala k preglednemu in bistveno racionalnejšem upravljanju z državnim premoženjem in da bosta razkrila tiste kredite oziroma tako imenovane prijateljske kredite, pa tudi prispevala svoj delež oziroma nek korak naprej pri sanaciji bančnega sistema. Napredek je bil dosežen tudi na področju štipendiranja. Mladoletnim dijakom se ponovno obetajo državne štipendije. Veliko je bilo dela tudi na področju spodbujanja deficitarnih poklicov in nekako prestrukturiranju šolstva, spodbujanju stroke, strokovnih poklicov, poklicnih šol. Izpostavitev si zaslužijo tudi urejeni dijaški in študentski prevozi, ki so dodobra razbremenili stroške posameznega mladostnika tudi preko 1000 evrov na letni ravni. Mimo grede se je ob tem tudi spodbudilo uporabljanje javnega prevoza, hkrati pa je izobraževanje postalo bolj enakovredno dostopno iz vseh regij v naši državi. Vlada Janeza Janše je torej kljub težkim pogojem v samo enoletnem mandatu ob vsesplošni gospodarsko-finančni krizi in neprestanim zunanjem proti koncu mandata pa tudi pritiskom znotraj koalicije vendarle uspela urediti oziroma stabilizirati makroekonomsko sliko naše domovine, temeljito izboljšati položaj mladih in, kar je ključno, zaustaviti in spremeniti ta prej še kako popularen trend prekomernega zadolževanja in nespametnega trošenja. S tem pa vzpostavitvijo nekih osnovnih pogojev za normalno delovanje države in ob tem sploh zmožnost vzpostavitve zdravega gospodarstva. Vendar v tej točki se je mandat te vlade, kot vemo, predčasno zaključil. Osnova je torej postavljena,
sedaj pa so na potezi tisti, ki so to novo zgodbo ustvarili, začeli in udejanili. V Slovenski demokratski mladini smo presenečeni, predvsem pa zaskrbljeni nad dejstvom, da nova vladna koalicija nima nikakršnega vsebinskega programa. Prav tako ni bilo predstavljeno nekih konkretnih rešitev, konkretnih ukrepov za izhod iz krize. Pravzaprav nasprotno, po skoraj 3 tednih nove vlade še vedno čakamo na prvo omembe vredno potezo nove vladne ekipe. Zato je še toliko bolj zaskrbljujoče pojavljanje tez oziroma napovedovanja dviga DDV-ja. Kajti to je ena izmed zadnjih stvari, ki jih v Sloveniji potrebujemo. Slednja bi namreč samo še poglobila slabo socialno stanje v Sloveniji, socialni standard in krog revščine bi zajel še bistveno večje število državljanov in državljank. Pa naj zadevo na kratko pojasnim. Zgornjo stopnjo dviga DDV-ja bi v prvi fazi res vplivali na storitve, na ogrevanje, bencin in podobno, vendar to bi kmalo vplivalo tudi na same položnice, na dviganje cen oziroma stroškov podjetij. To pa bi postopoma, posredno tudi vplivalo na dvig cen življenjskih potrebščin. Kar nas privede seveda, da to najbolj bremeni socialno najšibkejše, torej tiste, ki že danes trpijo oziroma se soočajo s pomanjkanjem. To nas privede tudi do zmanjšanja kupne moči prebivalstva, torej manjše potrošnje, kar pa je popolno nasprotje od spodbujanja gospodarstva. Tukaj imamo za ilustrativen primer tudi sosednjo Hrvaško, ki s tovrstnim ukrepom ni dosegla željenega učinka oziroma naprej predvidenega in celo izračunanega učinka. V Slovenski demokratski mladini moramo opozoriti na pojavljanje tako imenovane protievropske nastrojenosti, ki se odraža oziroma odvija predvsem v medijih, kot v neki obliki strahu pred Evropsko unijo oziroma navideznem ustvarjanju zunanjega nasprotnika. V Slovenski demokratski mladini jasno zastopamo stališče, da mora Slovenija sama iziti iz te krize. In ključnega pomena je, da pri tem ohrani popolno avtonomnost in suverenost. Želimo pa povedati tudi, da Evropska unija ni nekaj slabega, ampak prinaša marsikaj dobrega. Od splošne vpetosti v evropsko skupnost, pa vse do skupnega monetarnega sistema, pa pretoka dela, kapitala in storitev, z možnostjo črpanja evropskih sredstev in podobno. V SDM smo prepričani, da je prav evropska družba, družba, v kateri želimo mladi živeti. Mladi nismo pesimisti, vendar smo realisti. Zato na vladno koalicijo apeliramo, da ne izgublja časa, našega časa. In ne zapravlja prihodnosti Slovencev in Slovenk, mladih in starih, ter resno, učinkovito in odgovorno, socialnim dialogom, in dosledno hitrostjo naredi poteze, zaradi katerih je prevzela izvršilno oblast v državi in najde izhod iz krize.